Vzpostavili smo tudi novo kulturo dialoga z opozicijo. V opoziciji smo omogočili imenovanje nadzornikov v vseh državnih gospodarskih družbah in institucijah, kjer je imela država upravljavsko vlogo. Dosledno smo se na te ravni posvetovali o znanih političnih zadevah. In v tem času je bila spremenjena tudi zakonodaja nacionalne televizije, ki omogoča volivcem neposredno spremljanje dela državnega zbora. Narejene so tudi neke stvari, o katerih se je prej samo govorilo ali pa se je skiviralo ustavne obveze. Recimo sprejeti v zakon o romski skupnosti, ki mora biti sprejeti leta 92, zakon o slovencih po svetu, ki bi tudi moral biti sprejeti leta 92. Zakon isto spolnih zvezah, ki je prejšnje koalicije niso spravili skupaj. Ustanovljena je bila agencija za knjigo, ustanovljena je bila Evrosredozemska univerza, nastala je več deset novih visokošolskih ustanov in središč in tako naprej in tako naprej. Lahko bi našteval še veliko, vendar ni namen. V tem namenu je tem, da nekratko se tim dediščino, ki jo je sedanja vlada dobila v roke in ki v posamičnih segmentih je zagotavljala in še vedno zagotavljala neko primerjalno prednost pred drugimi državami, tudi ko gre za učinkovit spopad z gospodarsko krizo. Nekje smo pa zdaj eno leto po volitvah. V Sloveniji je kriza nastopila skoraj do tedna natančno, hkrati z nastopom nove vlade. V veliki meri je to seveda neodvisno od tega dogodka, ne pa povsem. Še posebej pri nekaterih dejavnikih, kot je recimo indeks gospodarske oziroma poslovne klime in tako naprej, ker gre za neke mehke kriterije, so pač politične spremembe pomemben dejavnik tudi pri spremembah teh številk. Razmere zadnjega leta je seveda zahtevne za vsako vlado. Terjajo se in terjajo dobro in izkušeno ekipo, sedanja žal po naših ocenah ni eno, ne druge. V zadnjem letu je bilo sprejetih nekaj dobrih in nekaj slabih ukrepov. Približno v enaki meri oziroma teži. Tisto, kar je ključni problem in napaka, pa je, da številni ukrepi zelo niso bili sprejeti, ne dobri, ne slabi. In da so tudi nekaj ključno zorišče krize ostalo nenaslovljeno. Po naših ocenah je približno polovica izgubljenih delovnih mest verjetno neizogiben rezultat krize. Ta kriza je še pospešila težave v nekaterih panogah, kjer so se s težavom srečevali že prej. Temu se je bilo možno izogniti. Polovica drastično povečana številka brezposobnih pa je po mojem mnenju rezultat zamud in neukrepanja. Nihče se ne ukvarja z ustvarjanjem novih delovnih mest in razvojem. Tudi teh besed praktično ne slišim. Če se že govori o delovnem mestu, se govori o zaščiti ali po ohranitvi. Če do tega ponekod ni mogoče narediti, je nujno potrebno ustvariti novo delovno mesto. Glavni šport članov sedanje vlade pa je v tekmovanju o tem, kdo bo napovedal kakšen davk in kakšen davk je boljši. A na premoženje, na delo, ali na dohodek pravnih oseb, ali dohodnino, to je zdaj glavni šport. Noben se ne ukvarjal s tem, kako več ustvar, ukvarjal se s tem, kako več pobrati. Vlada deluje tudi preveč ideološko, ne išče se ravnotežje med socialno in konkurenčnostjo, med solidarnostjo in svobodo. Prekomerno se vmešava v gospodarstvo, namesto da bi se ustvarjalo boljše pogoje za delovanje gospodarstva, kreti se državna lastnina. Nič več ne slišimo zdaj v niko države z gospodarstvom, mi smo bili prvo polovico mandata stalno napadeni s to tezo. Krepi se tudi vpliv države v podjetjih, kar je negativen trend. Izvajajo se kadrovske čistke v upravi in številnih podjetjih in to ne glede na povzročeno škodo. Zato, da se zamenja nekega direktorja v pomembnem javnem podjetju, je pristojni osobni minister pripravljen izjav, da je podjetje na robu propalo.
in se ne zaveda, kako takšna izjava deluje na poslovne partnerje takšnega podjetja, kako znižuje kredibilnost pomembnega dela slovenskega gospodarstva. Zdaj, te najrasnejših tema, ki se je vlada zaletala, so vse je to značilno za znanje politiko, ker bi morali biti najbolj previdni. Zavc je pač znan, v bistvu smo ali pa so odprli v roku pol leta neke stare spore z tremi sosednimi državami in to z nekimi bombastičnimi napovedmi. Potem pa, ko so se ustala visoka pričakovanja, se vlada nekrat umakne. To, kar smo spremljali zadnji dni s Hrvaško, je tipičen primer takšnega ravnanja, cena na koncu plača. To je imenovanje nacionalni interes. Vlada nima nekih rezultatov, ko smo se na pripravljalni seji sveta pogovarjali o tem, kaj bi izpostavili kot nekih dobrih rezultatov vlade, nekako nismo najdi nič večjega. Eno leto po volitvah šlo naštet kakšen večji uspeh. Če bo kdo razpravil, to uspel. To ni prepovedano, tako da dobrodošli. Vlada tudi ne iskala še nobene regije, razen ljubljanske mestne občine, s katero se intenzivno ukvarja. Ne bo nekaj večkrat obljubljenega obiska Pomurja, niti Mure, kar je predsednik vlade obljubljal veliko krat. Mure je šlo prej stečaj, očitno, oziroma šlo prej stečaj. Ne bo prišlo do tega obiska, v prejšnjem mandatu prigoščili takšno ravnanje, bi se samo uvrstil predlogi za odstop. Zapravljajo se do številne priložnosti. Slovenija recimo trenutno predseduje Svetu Evrope, to je pomembna institucija, bodo nekje na rangu slovenskega predsedovanja OSCE, bilo odmerno. No, če ste to sploh opazili, Ne doma, ne v tujini, nihče ne opazi, da Slovenija predseduje Svetu Evrope. Se tukaj nič ne dogaja. O Sloveniji se piše v drugih kontekstih. Za razliko prejšnjih let, ko je Slovenija pomagala reševati probleme drugih, smo se v enem letu zelo nespretno spremenili v nekoga, ki je del problema in drugi rešujejo naše probleme. Sprejema se voljno zakone s preglasovanjem, čeprav je bil dosežen v prejšnjih letih nek politični dogovor, da se o tem ne bo glasovalo, da mrtvih ne bomo pokopali z preglasovanjem, kjer se je to zanikalo. Sprejete celo rasistični zakon, ki ločuje pravico prav glede na domnevno vlogo njihovih staršev, takšne zakonodaje v Evropski uniji. Ni možno sprejeti nekaj projekta v slovenskem parlamentu. Naša vlada je edina vlada v Evropski uniji, ki zavrača resolucijo Evropskega parlamenta, Evropski zavestni totalitarizm. Edina vlada, ki ignorira 23. august, Evropski dan spomina na žrtve vseh totalitarizma.